Za idejo za študentski dom je bila pravzaprav v tem, ker je univerza imela, mislim, da v lasti eno hišo, tam zraven medicinske fakultete, in ideja je bila v tem, kako lahko ta niz večji stavbni pretvort v dom, ki bi bil namenjen na medicinski fakulteti, mogoče komu drugemu. In opcija je bila, da so študenti lahko sami izbirali, ali te hiše ohraniti, jih prenoviti, ali pa seveda podred pa narediti novo gradno. Skratka, tle smo jim dali malo bolj prosto roke, da bi pokazali, da mogoče ni potrebno nujno te hiše ščititi kot spomniško res zelo pomembne hiše, recimo, da lahko razmišljajo tudi o novogradnji. Ne, omejitve so imeli pač v tem, da je bila kot neke vrste projektne naloga, se pravi, kaj študentski dom mora zajemati, pa smo jim pa vsem pustili malo bolj proste roke, ker se mi zdi, da ni prav, da v teh v času študija jih preveč omejiš. Aha, v bistvu na idejo za moj projekt sem prišel z analizo okoliških stavb in v bistvu so fasade, ulice, imajo veliko zamikov in sem potem iz tega v bistvu prišel na te zamike na mojem objektu, da se prenaša nekako ritem ulice, se nekako prenaša pod vzorec na fasadi. In potem tudi za temi zamiki v bistvu ustvarjamo etažno ločevanje, med so, da se nekako tloric izraža na fasadi objekta. Svoj projekt sem zasnoval v bistvu na konceptu že obstoječih stavb. Moj koncept temelji predvsem na tem, da študentom ponudimo neko razkošje, nekaj več kot samo študentski dom. Pač želel sem ustvariti v bistvu, da ima študent, ki je biva v tem študentskem domu, razgled na staro mestno jedro in zato sem tudi sam ustvaril različne poglede in jim v bistvu za svojim projektom ponudil res eno veliko oziroma novo okno v svet. Ne, to niti ne. Niso kaj posebej luksuzni. Je pa res, da so eni uspeli tudi vsakemu študentu omogočati balkonček, eni pač ne. Zelo različno. Cilj mi je bil, da vsakemu zagotovim enake pogoje. Zato tudi ima vsaka soba, ima dejansko svetlobo iz treh strani. Ponavadi ima iz ravno zaradi teh zamikov, ne. Difuzno svetlobo, ampak vseeno je pomembno, da je osvetljeno iz treh strani. In tudi vsak študent je z temi zamiki dobil ali svoj balkonček, svojo nišo ali svoj zimski vrt. To je luksuzni, zato ker je v bistvu sobe so kar predimenzionirane, stopnišča so namenjena druženju, tako da so velika. V bistvu je ves študentski dom je zasnovan na tem, da se v bistvu študenti dobro počutijo, da niso stisnjeni, da v bistvu imajo potem, da so lahko kreativni v samem študentskem domu, v bistvu, da jih ne ovira nič. Veste kaj, to so študentski projekti, če smo seveda zelo odkriti, seveda ne bo. Mogoče je pa to ena ideja, ki da malce zamisliti tudi občinskim oblastem.